Lepo pozdravljeni vsi skupaj in seveda tudi vsak posebej v še eni vdaji aktualno. No, tokratni povzetek pričenjam z delavnicami, ki potekajo v Koroškem pokrajinskem muzeju, zato prisluhnimo koordinatorki kulturnega programa. Ja, torej v Koroškem pokrajinskem muzeju smo to poletje izvedli poletne počitniške delavnice in sicer v Ravnah, Radljah in v Slovengradcu. Prvi sklop se je odvil v juliju, sedaj drugi pa sledi v avgustu. Datumi teh delavnic, ki še prihajajo, so na naši spletni strani www.kpm.si in pa na naši Facebook strani Koroški pokrajinski muzej. Na teh delavnicah smo recimo to poletje spoznavali antično posodje, igre skozi čas, napravili smo recimo staro otroško rimsko igrico ob kolimu kralja. V avgustu sedaj pa sledi še ena zanimiva restauratorska delavnica, kako iz črepinje nastane cela posoda. Kot nadaljevanje pa sledijo sedaj skozi vse leto sobotne ustvarjalne delavnice in sicer vsako drugo soboto v mesecu na Ravnah, tretjo v Slovengradcu ter vsako četrto soboto v mesecu v Radljah. Te delavnice se vse pričenjajo ob 10. uri in so namenjene vsem osnovnošolskim otrokom, seveda pa vabljeni tudi ostali. Cena posamezne delavnice je evro in pol. Same delavnice so zastavljene tako, da v prvem delu nekako otroci spoznavajo ali preteklost, druge kulture, različne pojave skozi čas, to naredimo ali preko gleda kakšne razstave, s tem, da spoznamo kakšen muzejski predmet, prek projekcij, pravljic in tako naprej. V drugem delu pa tudi sami ustvarjamo, tako naprimer naredimo antične posode, potem prazgodovinske umetnije, gremo se zbiratelje, in tako naprej. Predvsem pa se trudimo, da otrokom na zabav način predstavimo neke pojave, dogodke, predmete iz preteklosti. Torej, natančni datumi za te delavnice bodo sproti objavljeni na naših spletnih straneh, na naši Facebook strani, v lokalnih časopisih ter v naših mesečnih vabilih, ki jih Koroški pokrajinski muzej pošilja na dom, tako da če je kdo zainteresiran, naj pošlje svoje podatke na info.sg@kpm.si. S Koroškim pokrajinskim muzejem uspešno že vrsto let pravzaprav sodeluje tudi glasbena šola Slovengradec, no zato sem v svojo družbo povabila profesorja klarineta. Pa mu prisluhnimo. Ja, s Koroškim pokrajinskim muzejem zelo dobro sodelujemo. Glede na to, da glasbena šola nima svoje dvorane, svojih prostorov, naši nastopi večinoma potekajo v rojstni hiši Huga Wolfa, tako da ta povezava je zelo dobra. Tako je tudi prišlo do sodelovanja, da pripravimo skupaj te glasbene delavnice z naslovom Spoznajmo glasbo. Pripravili bomo profesori glasbene šole Slovengradec vsako prvo soboto v mesecu in vsakokrat si bojo tematsko sledile. Enkrat bo prihajali pihala, trobila, potem klavir, tako da se bo do konca leta zvrstilo 9 delavnic in do takrat bomo poskušali predstaviti vse inštrumente. V glasbeni šoli se že 2 leti trudimo, da približamo glasbo vsem otrokom, ne samo tistim, ki so vpisani v naše programe, ampak tudi vsem ostalim, da se na prijetnejši način spoznajo glasbo. Ne, da je glasba nekaj lepega, lahko tudi zabavnega, koristno uporabljen prosti čas. Tako da prva delavnica bo 20. septembra ob 10. uri z naslovom Klarinetovanje. Takrat bomo predstavili inštrument klarinet, saksofon in klunasto flauto. Delavnico pa bomo ustvarjali kvartet klarinetov Klaritet in profesorica nauka v glasbi Vanja Mori. Ta prva delavnica, ki jo pripravili mi, bo zelo zabavna, šaljiva. Tako da namenjena predšolskim otrokom, otrokom prve triade osnovne šole, je pa zelo zanimivo tudi za starše, ker bojo dobili nek drug pogled na glasbo, ki ga mogoče imajo zdaj.
Ja, delavnica bo vsako prvo soboto v mesecu, tako da od septembra do meseca maja 9 delavnic. Lepo vabljeni starši in njihovi otroci, da pridejo, da uživajo z nami, spoznajo nekaj novega in se morda celo nadušijo za igranje kakšnega inštrumenta. Ob koncu velja še vabilo in sicer mladim glasbenikom, starim do 26 let, ki potrebujete dvorano za svoje koncerte. No, svoje koncerte lahko izvajate v rojstni hiši Huga Wolfa in sicer v koncertni dvorani. Vse informacije o najemu dvorane oziroma o izposoji dvorane pa dobite v Koroškem pokrajinskem muzeju oziroma na njihovih spletnih straneh. V prejšnji oddaji sem vam predstavila težavo gledalca iz Dravograda, ki je pravzaprav obupan nad delom javnih institucij, pomoč iskal pri nas, torej pri televiziji Slovengradec in kaj ga pravzaprav tare. Torej, ko je prejel položnico za nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, mu je zastal dih. Lani je plačal 73,38 evra, letos pa kar 190,38 evra. No, žal mu razloge za so to nastalo denarno razliko niso uspeli pojasniti niti na občini Dravograd, niti na davčni upravi, kot tudi ne na geodetski upravi Slovengradec. No in kaj sem sama izbrskala? Povečanje zneska za več kot dvakrat je torej nastalo zaradi upoštevanja podatkov iz uradnih evidenc, ki niso več vezane na podatke, ki jih sporočamo torej prebivalci, občani sami. Oziroma uradna verzija, na podlagi sprejetega odloka se osnova za določitev površine zazidanega stavbnega zemljišča, ki je bistvena pri določitvi višine nadomestila, določi s pomočjo podatkov iz registra nepremičnin, katastra stavb in zemljiškega katastra, katere vodi Geodetska uprava Republike Slovenije. Torej, če še lani gledalec gospod Hudovernik plačal za 111 kvadratnih metrov, znaša letos neto tlorisna površina kar 357 kvadratnih metrov. No in kot so mi zatrdili na občini Dravograd, je bilo dosedanje razumevanje pojma površina stanovanja v veliko primerih pravzaprav dvoumno. Saj lastniki med površino niso šteli recimo kleti, sramp oziroma neuporabnih prostorov, vendar je treba tudi te prostore obračunati primerno nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča. Denar, ki ga občina Dravograd pridobi z naslova nadomestila, lahko povem, da bodo letos prejeli iz tega naslova skoraj da milijon evrov, pa potem namenijo predvsem za izgradnjo gospodarske javne infrastrukture, so mi še zaupali na občini Dravograd. S 1. septembrem se obeta kar nekaj novosti za vse uporabnike Centra za socialno delo, zato besedo predajem direktorici. Pravzaprav je nekaj novosti, ne samo za uporabnike, tudi za nas. In pri tem bi rada povedala še to, da vseh navodil pravzaprav še nimamo, tudi vsi računalniški programi še niso usklajeni in še ne deluje, tako da tudi te vloge, ki jih že dobivamo, pravzaprav zdaj čakajo na obdelavo. Je pa res, da seveda kar na neki stvari bojo te spremembe vplivale. Zelo pomembno za uporabnike se mi zdi je ta novost, da v zvezi z uveljavljanjem pravice do subvencioniranih malic in kosil staršem ni treba ponovno nekih vlog vlagati, prinašati na Center za socialno delo. Te pravice bojo otroci, dijaki in študentje imeli, glede na to, kakšna je njihova pravica do otroškega dodatka oziroma štipendije. Se pravi, vsi starši, ki že imajo urejene otroške dodatke, štipendije za svoje mladoletne dijake, ne potrebujejo še enkrat hoditi na center in vlagati. Sem naj pridejo samo tisti, ki teh pravic še nimajo urejenih. Torej, kdor še nima otroškega dodatka, kdor še nima štipendije, naj seveda te pravice uveljavi, v šoli naj pa samo seveda se prijavi. Kdor pa tega še nima, naj pa pride le na center in te pravice najprej uveljavi, se pravi najprej otroški dodatek, najprej štipendije, iz tega potem pa so izpeljane pravica, je izpeljana ta pravica do subvencionirane malce oziroma kosila. To jaz mislim, da bo kar dost pomagalo, da je to eno olajšanje, eno po dolgem času. No, potem seveda te novosti segajo še dlje, tudi bolj sprotno bomo upoštevali te spremembe v družinah, ki nastajajo, ko nekdo zgubi zaposlitev ali dobi zaposlitev ali se upokoji ali kakšne dolgotrajne bolezni, kaj takega, naj ljudje seveda
le prinašajo te obrazce, izpolnjene obrazce o spremembah, s katerimi sporočajo spremembe v svoji družini in bojo potem pač dobili nove odločbe glede na novo stanje. Do zdaj je bilo to problematično, se smo upoštevali lahko lansko, lahko celo predlansko stanje, ljudje so bili pa v drugačnih pogojih življenja kot pa recimo pred letom ali dvema. Novo je tudi, da se v dohodek družine ponovem ne bo upošteval celotni otroški dodatek, ampak samo 80%. Potem študentsko delo se ponovem ne bo upoštevalo v celoti oziroma se bo upoštevalo samo kot periodični dohodek in tudi za neko sprotno obdobje, ne pa kot smo prej preračunavali, pravzaprav kot da je nekdo prejemal celo leto. Je pa ta sprememba samo za tiste pravice, ki se o katerih se odloča za celoletno obdobje, se pravi za otroške dodatke, za štipendije in za plačilo vrtca in seveda za tiste družine, ki so pravzaprav najbolj ranljive. Se pravi, to so družine, ki že zdaj prejemajo denarno socialno pomoč. No, že od 1.8. so nekateri zaznali tudi to spremembo v višini denarne socialne pomoči. Ti transferji so bili usklajeni, torej pomeni za nekoliko povečani. Denarna socialna pomoč zdaj le ta hip znaša 269,20 evrov, prej je bila 265,22. No, v povezavi s to spremembo seveda so pa tudi novi zneski posmrtnine in pogrebnine. Posmrtnina je ta dohodek, ki je enak denarni socialni pomoči, pogrebnina pa dvakratni znesek tega, torej znaša pogrebnina zdaj 538,40 evrov. Zviša se tudi denarna socialna pomoč za drugo odraslo osebo brez dohodkov, ki je bila zdaj 134 evrov, no po novem je 161,52 evra. Ena od pomembnejših novosti, ki bo marsikomu vplivala na izračun njegovih pravic, je zvišanje zneska vrednosti premoženja, ki ga ne štejemo v dohodek in sicer je to bilo do zdaj 13 tisoč evrov, zdaj po novem je to 50 tisoč evrov. To je ena velika seveda sprememba. Je to kar dokaj pomembna stvar in mislim, da bo na marsikomu vplivala na izračune. Zelo pomembno je tudi zvišanje dodatka za otroka v enostarševski družini, ko smo ob prehodu v nov sistem teh socialnovarstvenih prejemkov ugotavljali, kdo je kaj izgubil, pa kdo mogoče kaj pridobil, smo ugotovili seveda, da se tem enostarševskim družinam najslabše piše. Tu so stroški sorazmerno najvišji, dohodki kar hitro dosegajo cenzuse in pravic taka družina praviloma nima, stroške pa visoke. No in s 1.9. se zviša ta otroški dodatek za otroka v enostarševski družini iz sedanjih 26,92 evrov na 53,84. Se mi zdi, da je to ena taka pomembna zadeva. To novo pravico bojo te spremembe pravzaprav upoštevane. Moram pa reči, da natančnih navodil za izvedbo tega še nimamo. Prav dan sem pravzaprav gledala ta sporočila ministrstva in nam obljubljajo, da bomo do konca tega tedna oziroma v začetku prihodnjega tedna dobili natančna navodila za izvajanje teh sprememb. Tako da ta hip bom rajši nič ne bom rekla, pač pa bomo o tem ljudi še obveščali, zato da ne bi kdo česa izgubil. No, pa ko smo ravno pri Centru za socialno delo, lahko povem, da ministrstvo še vedno ni podalo soglasja k imenovanju Jurija Šumečnika kot direktorja za Centr za socialno delo v Slovengradcu. So pa naši občinski svetniki ugotovili, da je Jurij Šumečnik v nasprotju s pravilnikom poslovnika mestne občine Slovengradec, ki je bil mimo grede spremenjen v letu 2011, glasoval sam zase in s tem kršil določbe v zvezi z integriteto in preprečevanjem korupcije. No, zato torej v teh dneh poteka korespondenčna seja, kjer svetniki ponovno podajo mnenja k imenovanju Jurija Šumečnika kot direktorja Centra za socialno delo v Slovengradcu.
No, ob koncu velja le še vabilo in sicer na KKŠ Summer Fest, ki velja pravzaprav za enega največjih festivalov na Koroškem. Potekal bo jutri in pojutrišnjem, torej med 15. in 16. avgustom. No, pred nami pa so tudi 13. ravenski dnevi, ki pa se začnejo s ponedeljkom in sicer 18. avgusta ter trajajo se do 24. avgusta. No, vkolikor bo lepo vreme, nam torej dogodkov na Koroškem ne primankuje. Do naslednjič le še srečno.